Pozdravljam nazaj na mojem kanalu. Prejšnji petek sem, hvala Bogu, zapa za res končal šolo. Nikoli več se ne vrnem nazaj v tisto šolo na srečo. No, v petek je bil zadnji dan šole, imeli smo tudi valeto, ampak valjda pred valetom smo morali nekaj narediti, da se nas bo učitelji zapomnili. In kaj smo naredili? Eni učiteljici smo šli ovit celi avto z eno tako prozorno folijo, ko ima ponavadi tvoja mama za pecivo. Moje se je malo smili, ker ona učiteljica me ni imela niti... Mogoče me je imela en dan v vseh šolskih letih, nikoli nisem imel, ampak pač njen avto je bil tam in jaz se prečujem, bistvo se ne, ampak dobro, ampak to ni bilo dovolj, potem smo šli še do enega drugega avta, od enega učitla, potem smo šli tisti avto celi oblepiti, za ono pa mi je res, za ono pa mi je vseeno, če je jezen ali ni bil jezen, ampak ene učiteljice pa so bile jezne in so nas kao pol kregale, tak pred leto, ne, samo čeprav nič ni bilo, ker so samo rekle, ja, to ni bilo cool, ne, to je bilo vse, kaj smo nasrali. No, pol pa je nastopila valeta, valeta smo imeli približno 5 zvečer, valjda, mi smo bili še pa ure prej, da se vse zrihtamo, bla, bla, bla. Oni so nam rekli, da kao ne znajo klime nastaviti, zase pa vi predstavljate, da ste v telovadnici, ko je 26 stopin noter, ampak hvala Bogu so nekak nastavili, ampak še vedno ni najboljše delalo, ne. In je bilo vroče kot pes not, mi prijemo, odplešemo tisto, pol valjda pride Lil Fashbi noter, to je naš šolski raper, on ima tudi drugače svoj YouTube kanal, in je tam še on za dve pesmi zarepal, valjda vsi smo malo muvali tam, razumeš, ne. Preden je Lil Fashbi zarepal, smo mi tudi plesali, tako na vsaki valeti. Moram priznati, da nisem neki največji plesalec, ampak jaz mislim, da mi je kar ok šlo. Naučil sem se par plesov, ki jih prej nisem znal, ko sem samo videl, kako drugi plešejo. In vam moram povedati, da nisem neki ful strasten plesalec in ne gledam, da bi šel v kako plesno šol naprej. Tako da punce, ki ste mislili, da prej plesali k vam, pozabite. No, to še moram nekaj povedati, kaj mogoče eni tudi ne vejo, ko smo bili tam na valeti, da ko smo plesala z mojo plesalko Klaro, ne, drugače super plešeš, ne, pa ful si bila vrejo in hvala, da si me prenašala. No, takaj, ko smo plesali, tam so bili zdaj starši, pa vsi me niso bili v usta, ne. Jaz sem si tam pel, pa žvižgal, pa nekaj govoril, ona bila cilja tako živčna me stiska v roko, jaka tiho voj, jaka tiho voj. Jaz sem še kar naprej govoril, tada oprosti, če sem ti malo sramote narejo, ampak mi je bilo malo vseeno in jaz sem pač užival tam, ko sem lahko to delal. Mi smo se nekaj ful potrudili za neki program, ker nam je bilo malo vse eno, ker smo hoteli samo, da se čim prej to konča. Ampak jaz mislim, da smo imeli tako malo luškano valetico, bila je ful kratka, tako eno uro smo mogoče bili noter. Ne vem, kakaj je bila vaša valeta, ampak jaz mislim, da je to kratko, ker prejšnja generacija je imela 2 uri pa pol valeto v telovadnici, ki ima 36 stopin. To smo mi pozabili in smo kar na eno uro skrajšali. No, pol na koncu, pol leti smo šli ven, pa smo pa vsak imel svoj balon in smo je pol vsi v zrak spustili, to zdaj za naredila vsaka generacija, oziroma skoraj vsaka generacija. Kaj ste imeli vi? Ste imeli kaj takega podobnega na vaši valeti? No, mi smo pač spustili balona in smo šli kao v zrak. Takrat smo tudi naredili ful selfijo, to so bili naši neke vrste zadnji selfiji skupaj, ko smo vsi gor na sliki. In pol potem pa smo še zvečer šli v naš kulturni dom dol, tako 5 korakov dovolj dol od naše šole in smo šli tja na večerjo. Tam so tudi bili eni starši še, ampak so bili vala v drugi sobi. Ko smo se najedli,
smo imeli, hvala Bogu, svoj disko, tam smo pa plesali. In vam zdaj povem eno finto. Jaz sem šel polk valak Marcelo spat, ne, ker on je pač najbližje šoli, pač v Pernici živi, ne, šola pa je v Pesnici. In sem se pač hotel asi k njemu spat in prije ata po najo dva, nego ata prije po najo. Gre not, kak je vladečka, ne, bolano, ne, vse razlaga, malo smo plesali, ne, bolano, za starši smo plesali, tam res ono kulsko, ne. Pa rejo, pa kaj, zdaj se svega premislite, ne, leta nazaj, ne. Tak mi je obadva se nama oči za svete, ne, samo nismo hoteli iti Pedra, ne, ne, rekla, ja, daj obrni, pa gremo, ne. On pa se je zbudil ob treh, pa je šel po navadva, ne, ma zako rekla, ja, daj peli nam nazaj, ne, če se je zbudil za najo. Pa smo tako nekaj se prepričali, ne, da on bi tako peljal nekaj ti zdaj, to je pač enkrat življenje, to ne, imaš ti valeto, pa plešeš na koncu. In nam je nazaj peljal in smo še bili tam približno do pol petih, se mi zdi, ali petih približno, in je bilo res bolano. Mnoge so me bolele, ker smo 7 ur v eno plesali, dobesedno 7 ur. Hvala, to ni bilo konec zabave. To je bilo v petek pa v soboto, torej ta ples, ne. Pol pa smo se zmenili, da še bomo imeli en after party, ne vem, kako bi temu rekel, ne. In to smo imeli pol pri Lini doma, ki ima bazen, pa ful prostor za spanje. In nas je bilo enih 23 vrocov tam in smo se kopali, noreli tam, laufali, peli, plesali, jedli, vse smo delali. Tu še imam par lepih posnetkov, kako je bilo tam, ampak res bilo nepozabno. Bilo je dobesedno tak, da sem šel od doma v petek popoldan in sem prišel nazaj v ponedelje zjutraj. Tako, če gledamo tak, me celi vikend ni bo doma, ampak niti malo ni žal, ker je bilo super, pa še moja mama se je malo spočila zaradi mene. Malo kot mislim, da se zdaj že opazili, da brskam novo izdajo revije Cool. In pač tako, če dobro pogledaš na tako prvo stran, vidiš te na punco, pa neke postere. In potem spodaj vidiš enega malega fročeka z nekim pesekom. In ja šel to pogledat, kaj je to. In vidim tu nekaj froča s pesekom, pa prav moj logotip spodaj. In potem dobro pogledam, pa vidim, da sem to jaz v reviji Cool. In noter je moj poster. Jaz sem bil tako hudo vesel, ko sem to videl res. Tako da punce, zdaj se vam lahko resniči želja. Da me lahko imate na steni, na vratih, bilo kje in bom vedno poleg vas. Pošlje pa samo daš ljubčka, pa imam to čuto. Dobre, sedme, to deluje. Evo, tak pa zgleda ta revija Cool, če si još nabavila. Evo, zdaj se je končno začelo poletje. Eni bomo hodili na morje, eni bomo ostali doma. Ful različno, ampak na katerih sploh niso videli morja, pa sploh bili na morju. No zato pa se Deželak, radijski moderator na Radio 1 odločil, da bo organiziral eno dobro delno stvar. No, in kako je lahko sploh on pomagal pri tej akciji? On je dobesedno prekolesaril celo Slovenijo, iz enega konca Slovenije na drugi konec Slovenije, z kvadrociklom. Zdaj vam ne morem ful nejak razložiti, kako kolo je to, ampak je čudno kolo, tu imajo tudi sliko. Vem, da ima 4 kolesa in tako čudno sediš. No, in vsakamo čas, da je to naredil, ker moraš imeti neko kondicijo. Men pa za on ne zgleda neki ful veliki športni, če mene pašete, pač to vi presovite, ampak Deželak, vsega ti čas, da si ti tu poleg pomagal in to organiziral in hvala vam, da ste vi tu pomagali, tudi jaz sem nekaj doniral, doniral sem pa na pomagam 1 in pomagam 5 na 1919, samo SMS si poslal in da bo to. Hvala vam, ki ste pomagali, ker na koncu smo pa zbrali 280 000 evrov. No, zdaj sem vam povedal, da je šel iz enega konca Slovenije na drugi konec in vala, če ješ ti gor po Sloveniji, se nekaj ostavi viš Mariboru, ne? In tudi on je šel skozi Maribor, no, in če je živel v Mariboru, me pa tudi povabil, da ga pridem pozdraviti in malo podpret. Vala, jaz sem prišel, tudi jaz radijam dobro delne stvari. To je legenda YouTube-a, česa vse, povej, Instagrama, influencer. Vse probavam, vse. Pridem dol, ga pozdravim, se vam malo slikama, se malo šalima, ne? Pol pa šok. Prišel še Damjan Murko, on je zmotil sredi enega pogovora, ampak ni za to, ker je tako ogromna faca, Murko. To je dobro vprašanje. Evo ga, je on influencer? On je influencer. Živjo, živjo. Čau, živjo. Damjan Murko je z nami. Kako si? Ja, tradicionalno dobro, kaj ti prideš, ne? Ta on še nas piše popred, pol pa smo rekli adio, pa dosti sreče še naprej, Deželak.
To je bilo vse danes, upam, da ste uživali v tem videu, če ste, ga lajkajte. Tukaj se naučite na moj novi YouTube kanal Jack on the Gamebox, kjer imam igrce. Tukaj se naučite na ta kanal Jack on the Box. Idite na moj Instagram in Facebook profil, pa se vidimo naslednjič. Adio! Jaz grem v Italijo.